korakam gor pa dol, pa gor pa dol, pa tole enega srečam, kaj pa čaka, profesor je, počak še malo, in noter lih korigira, ne, to je bil tisti njegov čas, on je trikrat dnevno, trikrat dopolne, prišel not in korigiral, fantom, nek letam korigiral risbe. No in se potem se vrata odpre, on stopi v svoj kabinet, se tam usede k svojemu asistentu, da je bil pa inženir Valentinčič. No, nekaj vstopim jaz. Kaj želijo mladi gospod, neko gospod profesor? Prihajam z Gorenskega, pravzaprav ne ti zne z Gorenskega, ampak iz Srbije. In bi rad bil vaš študent, če mi vzamete pod svoje okrilje. Ja, okrilje že, ampak nimam te kam dati. Nimam te kam dati. Vsem mize zaseden, vsem mize zaseden. Petja, tam čez je pa seminar profesorja Vurnika, moj kolega, te bo z veseljem prevzel, on ima pa enih sedem prostih misli. Ne, se neko tega pa ne. Gospod profesor, jaz sem prišel, jaz sem emigrant, sem begunc, prihajam ravno iz Srbije, od doma so nas izgnali. A, tako je neko, a, tako? Če pa stvar taka, jutri pridi sem. In mladi Tonček je prišel tja in ga je čakala nova miza. Zamoda me. Tok je vzel profesor in sva bila do konca prijatelja, ne? Zdaj so moji plešniki. No, tole. Ferster, Vurnik, Sono Ivo, kolega od Firca sem mu dal kamero, sem rekel, tam da se vsed pa naredi še šprat. Vurnikom sta bila prijatelja? Nista bila sovražnika, ampak konkurenca je bila politična. Vurnik je bil OEFR, ne? Je bil OEFR. Njegov sin je pa bil član Ozne Ljubljanske. In je kot tak, kot Oznovce padel. V Tivoliju je napadel, imel nalogo ubitenega italijanskega oficirja. Ja. In je imel smolo. Italijani so bili tam organizirani, tako nekako so se krili med seboj, tako da so takoj udarili po ta pravem. In je ta Vurnikov sin takrat padel. Od stran Ljubljanske Ozne. Ja. Potem seveda, na ta račun je seveda potem po vojski, ne, dobro shajal, tudi na fakulteti, ne. Istočasno pa je partija na univerzi dala predlog, da se Plečniku vzame profesura in to nalogo naj pa speljejo njegovi študentje. Ta ideja je propadla, zdaj pa sam ne vem zakaj, res ne vem zakaj, ker takrat je res Plečnik samo malo še manjka na vrhu, na CK-ju, pa bi odletel, ne, pa bi šla karijera, profesora in tako naprej. Hudo je pa meni tudi, ko so iskali za študij štipendista za filmsko scenografijo, ne. Profesor Ravnikar, Edvard Ravnikar, odpre vrata v risalnice in me povabi na hodnik. A si za to, da bi ti sprejel to čas, ne, se je kubi. Nikako grem, ne? Pet mesecev upravo. Ampak Plečnik me ni toliko zameril, ker Praga je bila pa le njegovo mesto, ne? Njegova ljubezni in prav.
A, če je šel pa v Prago, pa ne gre. Kakšen je bil pa on potem kot profesor dovolj? Dušca in pol, to je bil pa Dušca in pol. Vsako dopolne se je on prikazal lepo, potihno prikazal, prdrsal do tebe. Mate, kukaj te je rad imel, te malo po hrtu pobožal, pa se vsedil, ti si mu moral stol dati, pa si zdrav. Ne? In sva začela, on riše, pa žvižga, žvižga, pa riše, pa riše. Pa jaz, gospod profesor, kaj je? Pravim, mi študentje smo tako zaljubljeni v vaše stvari. A res je. Ja, kako pa, kako? Jaz pa pravim, veste, kadar grem po Vegovi, pa grem mimo vaših tistih muzikusov, pa prijem do nuka, se mi pa kar, ne vem kaj, nebesa odprejo. Kaj je rekel? Kaj? Kaj tazga? Jaz sem rekel, ja, gospod profesor, ja, a je kaj narobe to? Če vas častimo? Ne, je rekel. Ne. Ko pa jaz grem po Vegovi, se pa preč obrnem. Ko pa jaz grem po Vegovi, se pa preč obrnem. On ni bil zadovoljen s svojim delom. On je obžaloval. Nekaj obžaloval, pa ne vem, kaj je bilo tisto. Nikoli nisem vedel. Tega nismo popravljali. Tega mesto ni popravljalo. Mesto je bilo s tem ponosno. Ne? Ponosno na tako knjižico. Je ni na Balkanu. Mirva so prvi letnik dobro, no. V drugem letniku sem pa že šel v Hmajno, ne. Je bilo tako, sem rekel, zdaj sem pa zrel za dahav ali pa za gonač, ne. Ne. Tako je bilo, taka klima je bila v Ljubljani med študenti. Da je kazal sam. Dahav ali pa, ne. Ali pa gonač, sem rekel, Hmajno. Tam bom vsaj, če bom padel, če bom trpil, vem, zakaj.